Prva tekma kroga je tokrat potekala v Zavrču, kjer je domača ekipa pričakala nogometaše Gorice. Še vedno se gostje borijo za tretje mesto in tokrat so rabili zmago in nove tri točke. Prva kombinacija za nogometaše Gorice, to je bila napaka vratarja Sorčana, ki je žogo izpustil, potem pa sta bila pred vrati Matjašič in Karamatič, ampak Goričani so žogo uspeli odbiti. Po dobre pol ure igre pa priložnost za nogometaše Zavrča, lepo je tekel Golubar, podal je Matjašič in 1-0 za domače, natančen strel z glavo Josipa Golubarja, ki je tokrat zatresel mrežo Gorice za 1-0. Prednost Zavrča po točno pol ure igre v Halozah. Do konca polčasa še strel Jogana, to je bil težak položaj, lahko delo za Kovačiča, ki je pospravil žogo v svoje naročje. Drugi polčas in prva kombinacija domačih, še enkrat je bil v sijajni priložnosti Golubar, na koncu le kot za domače, potem pa nova kombinacija domačinov, takole strelo daleč, Miketič je streljal, ampak tokrat ni bil najbolj natančen. Goričani so prvič resneje zapredili v 57. minuti, Kapič je lepo prodor prišel do strela in takole izenačil za 1-1. Izjemen prodor Rifeta Kapiča, izid je bil izenačen, Zavrč Gorica 1-1 po 12. minutah drugega polčasa. Ta gol je prebudil Goričane, ki so že čez nekaj minut zapravili še eno lepo priložnost, tokrat je bil pred vrati Miran Burgič, močno in natančno meril, ampak Kovačič je žogo odbil kot za Goričane. Do konca dvoboja še izjemno lepa žoga proti vratom. Pihler je tokrat podal in Golubar je bil sam pred vrati, a meril previsoko. In še sodniški podaljšek, to je bil predložek Dodleka, na koncu pa celo vratnica, ki je rešila Grego Sorčana, ostalo je pri neodločenem rezultatu 1-1. Točka, ki za nobenega ni posebej koristna, še posebej ne za Goričane, ki lovijo tretje vrčene Domžale. Imeli smo dosti priložnosti, imela jih je tudi Gorica, ampak je dala po sreči gol. Imeli smo še vratnico in nekaj priložnosti v prvem polčasu. Mislim, da smo bili boljši danes. Slabo smo šli v drugi polčas in zato nismo zmagali. Po slabi seriji izidov smo bili nekoliko nesamozavestni in to je bilo v glavah fantov. Če bi nekoliko bolje štartali v drugi polčas, pa bi verjetno dosegli novo zmago in tri točke. Ja, ne vem, če je bila prva, mislim, da je bila prilična situacija za nas, 11 metrovka. Smo igrali dobro v polju, predvsem drugi polčas, ko smo se jih pritisnili, se nam je potem tudi obrestovalo, da smo izenačili. In mislim, da smo zasluženo osvojili tukaj to piko, ki je zelo pomembna, da smo ohranili na distanci nasprotnike, ki so za nami. Tako da moram pohvaliti igralce za današnjo predstavo.